Danes se bo pa povečen rezultat, saj sem energijsko že ščrben v tej sezoni, tako da ne morem biti zadovoljen, ampak kako je pomogl sem pomembne točke v ekipi, tako da upam, da letos osvojimo spet naslov državnega prvaka. Osvojil si tudi odlično tretje mesto v skupnem seštevku Lige Telekom, mogoče kakšna beseda o tem? Ja, no, to je bilo kar veliko presenečenje, le sem šel v sezono, bolj samo zato, da se vrnem na tekmovališča, pa pa po parih tekmah sem videl, da sem zajaven in sem stisnil, da sem res vse od sebe, tako sem res ponosen, da mi je uspel dosežiti to tretje mesto in res lepa popotnica tudi za naprej. Je kakšen nastop iz letošnje sezone, ki ti bo še posebej ostal v spominu? Ja, verjetno državno prvenstvo. Vel sem, da rabim še eno dodatno piko, da bi osvojil tretje mesto in bolj mi je dejansko uspel tukaj v Celju in to bilo iz pika. Ne, res mi se tekma ena boljših in lepših v spominu ostala, tako da ta tekma bila res letos sebi stopala in možda sem res zadovoljen s tem rezultatom. Sezona se počasi zaključuje. Kakšni so cilji za naslednjo sezono? Kje bo treba še delati? Ja, predvsem mi manjka veliko moči, no, pa vzdržljivosti, tako da to bomo predvsem v prvem delu sezone. Pričakovanja so kar velika, no, sem le bil udeleženec evropskega prvenstva, tako da od samega sebe in tudi drugi verjam, da veliko pričakuje, tako da bi se vrnil na daljave blizu 20 metrov, upam, da naslednje leto pričakujem od sebe, da bom to tudi presegel. Kaj pa to bom njim opavir, ne vem, kakšne sezone nas čaka, vedno samo kakšne tukaj tekme v Turini, za kakšno veliko tekmovanje bom porabil še kakšno leto, dve treninge. Nastopa je bilo letos kar nekaj, se kaj pozna utrujenost. Ja, kar moram se nam, moram reči, da sem res predvsem izčrpan, predvsem zato, ker sem samo 4 mesece, da sem se pripravil na poletno sezono in nekako zdaj plačujem davke za to, tako da ja, res sem izčrpan in že ko mi čakam, da naslednji teden odpotujem na zaslužen dopust.